Lepo pozdravljeni na prireditvi Mentor leta na spletu. Nocojšnja podelitev je že 11. po vrsti in prva, ki poteka nekoliko drugače. Danes se srečujemo nekje v virtualnem svetu, popolnoma drugače kot običajno, ampak to, zaradi česar pa smo skupaj, ostaje enako. Društvo Mlada akademija vsako leto nagradi najboljše mentore, se jim tako zahvali in poudarja pomembnost dela mentorjev. Nagrada Mentor leta je namenjena najboljšim mentoricam in mentorjem doktorskih študentov. Verjetno vsi poznate šalo o tem, da je zajček pisal doktorat o tem, da je volk bedak. Vsi živali so se posmehovali doktorandu zajčku in seveda temi volku. Ko je to prišlo do volka, je ta želel obračunati z zajčkom. Takrat pa je iz drevesa stopil medved in obranil zajčka pred volkom. In tu se ta šala spremeni v basen, ki sporoča nauk, da ni pomembno, kaj je v doktorski nalogi, ampak kdo je tvoj mentor. Včasih je v šalah veliko resnice in danes bomo pogledali, koliko resnice je v tej šali in zagotovo dokazali, da je mentor zelo pomemben. Nagrade Mentor leta pa ne bi bilo, če ne bi bilo društva Mlada akademija. In z nami je predsednica društva, doktorica Teja Romih. Lepo pozdravljeni. Še malo pa se bomo slišali. Lepo pozdravljeni. Ja, lepo pozdravljeni. Kaj je glavni namen društva Mlada akademija? Glavni namen društva Mlada akademija je združevanje doktorskih študentov in raziskovalcev na začetku kariere v Sloveniji in pa mladih Slovencev, ki delujejo v znanosti in visokem šolstvu v tujini. Naše društvo skrbi za izobraževanje o temah, povezanih z raziskovanjem in zastopa interese svojih članov v javni sferi ter kot deležnik pri soustvarjanju slovenske raziskovalne in visokošolske politike. Smo tudi člani krovne zveze Eurodoc, ki zastopa raziskovalce na začetku kariere v Evropi. Zdaj bi pa mogoče še nekaj uvodnih besed povedala za tale dogodek. Torej, v imenu Mlade akademije bi želela izreči dobrodošlico današnjim gostom. To je vsem mentoricam in mentorjem, predlagateljicam in predlagateljem, predstavnici ARRS za stike z javnostmi, dr. Lidiji Tičar-Padar, gostom okrogle mize ter vsem ostalim, ki nas spremljate prek spleta. V čast mi je, da vas lahko nagovorim na že 11. zapovrstni podelitvi nagrade Mentor leta, ki je namenjena priznanju dobrim mentoricam in mentorjem ter promociji dobrih mentorskih praks. Dolgoletna tradicija te nagrade, ki je letos ni uspel prekiniti niti koronavirus, dokazuje, da je njeno poslanstvo živo in močno in društvo Mlada akademija ga bomo še naprej skrbno negovali. Vsakoletni množičen odziv na naš razpis tudi kaže, da v slovenskem visokošolskem prostoru deluje veliko odličnih mentoric in mentorjev, kar prepoznavajo tudi njihovi mentoriranci in jim s pomočjo te nagrade izrekajo zasluženo priznanje. Dragi mentori in mentorice, danes je torej vaš dan. Hvala, da vsakodnevno podpirate, spodbujate in navdihujete svoje doktorske študente. Hvala, da ste zgled svojim stanovskim kolegom, kako bi doktorske študente morali voditi pravzaprav vsi mentori. Hvala pa tudi, da ste zgled mentorstva svojim študentom, ki mu bodo, upajmo, nekoč sledili, ko se bodo sami znašli v tej vlogi. Zahvaliti pa bi se želela tudi vsem, brez katerih današnje prireditve ne bi bilo. To je organizacijskemu odboru Mlade akademije, vam, Renata, udeležencem okrogle mize, ki bo sledila po podelitvi, ARRS za finančno podporo in podjetju Instatekst za sponzorstvo. Vsem skupaj želim prijeten večer. Doktorica Teja Romih, najlepša hvala. Današnja prireditev poteka pod pokroviteljstvom dobrega mentorja Javne agencije za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije. Zato je z nami doktorica Lidija Tičar-Padar. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Te slišimo odlično. Zakaj je agencija vedno znova z veseljem pokroviteljica tega dogodka?
Agencija je seveda z veseljem pokroviteljica tega dogodka, zaradi tega, ker dogodek reflektira spodbujanje odličnih mentorskih praks. Pa sicer vas še vabim, da mogoče poveste, kakšne misli za današnji večer. Tako. Torej, dovolite mi, da tudi v imenu Javne agencije za raziskovalno dejavnost lepo pozdravim vse udeležence tega današnjega slovesnega dogodka, ki sicer poteka v nekoliko neobičajnih okoliščinah. Na agenciji smo veseli, da lahko sodelujemo tudi pri organizaciji takšnega dogodka, ki pomeni priznanje in tudi promocijo najboljših mentorskih praks. Mentori s svojimi izkušnjami ter vodenjem mladih skozi proces doktorskega izobraževanja odločujoče vplivajo na razvoj mladih znanstvenikov. Brez odličnega mentorstva bi bila njihova pot gotovo mnogo težja, da dosegajo potem odlične rezultate. Tako naj te podeljene nagrade predstavljajo pozitiven zgled za krepitev odličnih praks na področju mentorskega dela z doktorskimi študenti in tudi hkrati spodbudo za vse mentorje. Glede na to, da izbor Mentor leta letos že četrtič poteka v sodelovanju z Javno agencijo za raziskovalno dejavnost, se zahvaljujemo vsem mentorjem za njihovo odlično in požrtvovalno delo in jim tudi čestitamo za njihove lepe rezultate. Doktorica Lidija Tičar-Padar, najlepša hvala za te vzpodbudne besede. Za nagrado Mentor leta predlagajo svojega mentorja doktorski študentje. Med predlogi pa komisija izbere najboljšega mentorja. Komisijo za izbor mentorja leta 2019 sestavljajo Lea Kuhar, dr. Luka Kranc, Marion van Miden, doktorica Majda Pavlin in predsednica komisije Matja Zalar, ki je tudi z nami. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Letos je 78 predlagateljev predlagalo 59 različnih mentorjev in mentoric. Kaj povesta ti dve številki? Je ta vsakoletni velik odziv na naš razpis nakazuje predvsem na to, da je v Sloveniji veliko izjemnih mentorjev, ki svojim delom vsakodnevno navdušujejo svoje študente in na nje prenašajo ne samo znanje, ampak tudi svoje dobre delovne navade in pa svoje mentorske prakse. Verjetno pa imate tudi vi kakšne lepe misli in nekako popotnico za današnji večer. Ja, jaz bi vam v bistvu danes želela predstaviti malo statistike, ki smo jo naredili v temle izboru. Predtem pa moram povedati še, da naš izbor vedno poteka v dveh krogih. V prvem krogu je imela naša komisija 5 članov, samo trenutek, še pomoč 3 dodatnih ocenjevalcev in skupaj smo pregledali vse vloge, jih ocenili, potem pa 10 najbolj ocenjenih vlog pregledali še enkrat znotraj tega naše komisije za izbor, ter določili nagrajence in seveda izbrali tudi zmagovalko. Najbolj nas veseli, se pravi, število prejetih vlog, ki so bile veljavne, bilo 78 in s tem so študenti nominirali 59 mentorjev, ko ste že omenili. Največ teh vlog je prišlo iz Fakultete za kemijo in kemijsko tehnologije Univerze v Ljubljani, in sicer 7. Najbolj pa nas veseli dejstvo, da smo prejeli vloge iz prav vseh univerz v Sloveniji. In kot lahko vidite na tem slajdu, je bilo večina mentorjev nominiranih enkrat, nekateri pa tudi večkrat. Kot vsako leto je bilo večje število nominiranih mentorjev, v primerjavi z mentoricami, vendar ta številka odraža predvsem razmerje med vsemi mentori in mentoricami v Sloveniji, glede na podatke RRS-ja. In zdaj bom tukaj le zaključila svojo predstavitev, preden pa zaključim svoj govor, vam pa rada povedala, kaj mi kot komisija cenimo pri teh vlogah. In sicer za nas ima mentor tisto ključno vlogo pri razvoju nadopudnega študenta v samostojnega raziskovalca. In je tista oseba, ki s svojim delom, znanjem, idejami in tudi strastjo
vodi doktorskega kandidata in spodbuja njegovo kreativnost, ter mu omogoča napredek na vseh področjih, tudi izven raziskovalne sfere. In komisija je bila letos navdušena nad kakovostjo samih vlog in prav vsak od nominirancev bi si zaslužil nagrado za svoje delo. Iskrene čestitke vsem današnjim nagrajencem in uživajte v tem večeru še naprej. Matja Zalar, najlepša hvala. Ko sem se pripravljala na to prireditev, sem v spletni brskalnik upisala vprašanje, kaj so dobre lastnosti mentorjev. Nekaj ste jih našteli zdaj vi, ampak največkrat sem dobila seznam 10 ključnih lastnosti in zdelo se mi je, kot da je 10 lastnosti za 10 let podeljevanja te nagrade. Te lastnosti pa so bile strokovnjak na področju, navdušen raziskovalec, osebno angažiran, dober poslušalec, spoštljiv do mnenja drugih, pripravljen deliti svoje znanje, dober motivator, daje povratne informacije, je dober usmerjevalec in vzor. Zdaj, mislim, da bomo danes mogoče dodali še kako 11. lastnost. Zdaj pa bi pravzaprav kar pogledali, kdo so 4 finalisti izmed 59 različnih mentoric in mentorjev. Prva finalistka je profesorica doktorica Andreja Istenič Starčič z Pedagoške fakultete Univerze na Primorskem, ki jo je predlagala Maja Lebeničnik. Hvala, predvsem zato, da bi se zahvalila za vas trud, ki ga je vložila v moje mentorstvo. Pa predvsem zato, ker mislim, da je res dobra mentorca. Po eni strani služi tako kot en model res tega strastnega raziskovalca, ki skozi išče neke nove izzive, neke nove projekte, nove sodelovanja. Zelo strastna glede svojega dela. Po drugi strani pa, ker mislim, da je zelo pomembno tudi to, da je dobra oseba, zna predvsem res videti dobro v človeku, zna nagovoriti tvojo ambicioznost, tvojo samo iniciativnost, tvojo ustvarjalnost, predanost. Predvsem pa takrat, kadar stvari mogoče ne grejo tako, kot si bi človek želel, kad se mogoče ne doseže kakšnega pričakovanja, kad se zgodijo tudi kakšne druge stvari, življenjske, težke, takrat se res pokaže tudi kot nekdo, ki je zelo suportiven, empatičen in ti pomaga v bistvu na nek spoštljiv, razumevajoč način priti do cilja. Dovolite mi, da preberem še obrazložitev komisije. Komisija je v vlogi prepoznala spoštovanje in izjemno profesionalen odnos med mentorico in študentko. Pri izredni profesorici doktorici Andreji Istenič Starčič izstopa njeno udejstvovanje v mednarodnih projektih in številne povezave s tujino, k čemur je spodbujala tudi svojo študentko. Omogočila je somentorstvo na tuji inštituciji, kar je še dodatno obogatilo študentkino raziskovanje. Dobro delo mentorice se odraža tako v akademskih uspehih študentke, kot tudi v njenem razvoju kot znanstvenice, ki uspešno nadaljuje samostojno raziskovalno pot. Profesorica Istenič Starčič, iskrene čestitke. Verjetno je bilo lepo to poslušati, pa me zanima, kako pa ste vi pravzaprav doživljali mentorstvo z vaše strani? Hvala za te besede komisiji in pa predvsem Maji, ki me je predlagala. Treba je povedati, da je Maja izvajala raziskavo na področju izobraževalne tehnologije, ki jo zaznamuje visoka globalna konkurenčnost in obvladovanje vseh disciplinarnih področij. Ne glede na to, da je v anglosaškem svetu
pomembna disciplina psihologija in v Sloveniji in v kontinentalni Evropi didaktika. Pa če pogledamo, že hiter pregled vodilnih revij pokaže, da se s tem področjem ukvarjajo znanstveniki, raziskovalci na vseh disciplinah in da je potrebno za prodor, za uspeh, diseminacijo svojih rezultatov pokazati kar nekaj subtilnosti truda Erosa pri raziskovanju, pri čemer je Maja uspevala in že na začetku, ko sem jo seznanila z nekaj raziskovalnimi skupinami v tujini, ki so pokrivale njeno področje in ji predlagala, da se sama odloči, katera izmed teh univerz jo zanima, kateri sodelavci bi bili kompatibilni, bi si jih ona izbrala za delo in izbrala je Univerzo v Corku profesorja Iana Pita. Tako da je s tem bilo zagotovljeno, bi rekli, poglobljeno delo in spodbuda njenemu interesu. Moram pa tudi omeniti, da je imela pri svojem delu ob svoji matični univerzi na Primorskem tudi veliko podporo Univerze v Ljubljani, ki je omogočila, da je svojo anketno raziskavo izvedla na celotni populaciji študentov Univerze v Ljubljani. No, zahvala in besede gredo Maji, ki je dokazala veliko, bi rekli, senzibilnost, odmevnost in aplicirala to, s čimer se je trudila že takoj ob koncu svojega statusa in tudi po statusu, se je bila že takoj izvoljena v docentko, je izpolnjevala vse pogoje, kar mislim, da je velik uspeh za tako mlado raziskovalko, kot je Maja. Tako da ji želim veliko uspeha in ljubezni do raziskovalnega dela tudi vnaprej. Najlepša hvala. Drugi finalist pa je izredni profesor dr. Matej Kristan z Fakultete za računalništvo in informatiko Univerze v Ljubljani, ki ga je predlagal Alan Lukežič. Večina profesorjev, mentorjev ima svoje kabinete, kjer lahko mirno opravlja svakodnevne naloge. Tako ga ima tudi profesor Kristan, a je večinoma prazen, saj svoj običajen delovni dan preživi v pisarni skupaj z nami študenti. To pomeni, da je mentor zelo odziven, saj se nove ideje in rešitve problemov lahko prijavijo zelo hitro, velikokrat krop skupni gab. Na delovno mesto se ne pripelje z Mercedesom, ampak s kolesom ali celo skejtom. Tako ga imamo študente za enega izmed nas, ne za nekega strogega, nedostopnega šefa. Njegov način dela ni šteti in optimizacija znanstvenih točk, ki so potrebne za napredovanje akademskih nazivih, ampak stremenje k čim večjem mednarodnem prepoznavnosti in dobremu delu na znanstvenem področju. Tako da je študentom vgled, ki se mi zdi pravi, če želi posameznik postati zares dober. Zaključil bi z mentorjevim osebnim odnosom do naših študentov. Pri njem namreč nikoli nisem dobil občutka, da se pogovarjam z nadarjenim, ampak z vrstnikom. Matej, hvala. Še obrazložitev komisije. Iz vloge je komisija razbrala, da je izredni profesor dr. Matej Kristan svojega študenta navdušil ne le s svojimi znanstvenimi kompetencami, temveč tudi s svojim neformalnim pristopom k delu, s katerim je ustvaril varno okolje za razvoj študentovih idej, pri oblikovanju katerih pa je tudi sam aktivno sodeloval. Mentorju je bilo študentovo raziskovanje vedno prioriteta. Vloga izstopa še po mentorjevem spodbujanju študenta k mednarodnemu udejstvovanju in povezovanju s tujimi strokovnjaki z področja. Profesor Kristan, se slišimo? Ja, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Kaj pa ste vi pravzaprav dobili od tega mentoriranja? Tako se nekako slišalo kot mogoče prijatelja, vrstnika? Ja, gotov. Zelo lepo sporočilo je povedal Alan, ne, ko sem ganjan seveda. Mentorstvo tudi sicer doživljam kot neko timsko delo, tako kot nekakšno vzgojo
mlajših kadrov, ki bojo postali potem naši sodelavci. In, in mislim, da pri Alanu pravzaprav je bila ta stvar zelo lahka. Ne, pa v bistvu nekako šlo je za naraven odnos, jaz sem mogoče izoblikoval neko megleno idejo, ampak tam ideja se je razvijala, Alan je prispel k temu levi delaš in moram reči, da na tej poti se je tudi strokovno izredno razvil. In zelo zanimivo je bilo to gledati, zelo fajn je videti nekoga, ki preseže sam sebe oziroma tisto, kar je bil na začetku in kot mentor je to tista reč, ki bi veseli in zaradi česa tudi rad počne mentorstvo. Tako da to sem dobil od tega poleg sodelavca, zelo kvalitetnega sodelavca. In, ja. Najlepša hvala in še enkrat iskrene čestitke. Hvala vam. Tretji finalist pa je profesor dr. Tomaž Prosen z Fakultete za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani, ki ga je predlagal dr. Lenart Zadnik. Doktorski študent že desetič pride k mentorju v pisarno z neumnim vprašanjem. Ne moramo ga obsojati, ker v tem ciklu frustracij, ki ima je črno raziskovanje, se tisti, kar zgleda očitno, je, da se zelo hitro razgovorimo. In to pokaže na napako in doktorski študent tem poskuša prekriti tisto rdečico s srbi. Mentor to spomni na to in to dejstvo, ki je študent spogledal, se nasmeji in omeni, da bi to dolgo lahko ukredil. In potem se ta zgodba zaključi z nekoliko anekdoto in smehom. Ta vrlina, ko v svoji superiornosti stopiš korak nazaj, samo zato, da bi učencu rajšo spogledal, da bi vsem povrnil sredotočnost raziskovanje. Ta človeškost, s katero zmanjšaš, učenče je tvoj sam k vase. To je za nek kriterij dobrega vodja. Zdaj pa, če boš ti mentorje. In tak je profesor Tomaž Prosen. Po uspehih, ki niso postranskega pomena, ne rabi govoriti, ker njihova pomenost je živna. Ampak ta plemenitost, ko nekdo, ki ga dojemaš kot nepremagljivega, do katerega malo da ne čutiš se tako spoštovanje, zdaj na začetku sodelovanja. Ko ta človek na naš pokaže svojo ranljivost, da te postavi nazaj na noge, to je tisto, kar boš dobro postavljeno. No in niso vse skupaj tako. Lepo sem dal pred te krizi. Iz prve roke nikak to spodbo. Požarost to spodbo. In vedno znova se potrjujem moj prepričanje mojih kolegov, prijazdov, bivših sodelavcev iz Ljubljane, da smo imeli nekako neizmerno srečo, ko se podokrili oziroma po Tomažu Prosenu. Nihče ni počakal, da bomo dobili poleg izvrstnega znanstvenega mentora, tudi čudovito življenjsko izkušnjo, lastne osebnostne rasti. In kar se ne želim ponavljati, nominacijo profesor Prosena sem že dvakrat pisno podrobno obrazložil in sem zaključil s tem, da si sposodim besede Walter Mathera in Billa Wilderja, ki so bili tudi izrečeni pod priznanje nekomu, samo v drugačnem kontekstu. In sicer večina mentorjev te nauči eno pa dve stvari in s tem izprazni svoje nakupovalne police. Tomaž Prosen je Mercator Šiška, Tesiti Park, Super Nord, Maxi. Še obrazložitev komisije. Profesor dr. Tomaž Prosen je mednarodno izredno uveljavljen mentor in strasten raziskovalec na svojem področju. Komisija je prepoznala njegov pozitiven pristop k delu in inovativen način motiviranja študenta. Izstopa njegov poudarek na vzpostavljanju vezi z drugimi strokovnjaki z področja, mreženju, ter učenje ostalih mehkih veščin, ki so v današnjem raziskovalnem svetu nujno potrebne. Svojemu študentu je posvetil ogromno časa in mu predstavljal navdih na raziskovalnem in osebnem področju. Profesor Prosen, se slišimo?
Lepo zdrav, ja se slišimo. Ja. Lepo zdrav, iskreni čestitke. Za vas imam pa eno mogoče malo provokativno vprašanje. Vaš študent je povedal, da vas lahko 10-krat vpraša neumno vprašanje, pa nikoli ne povzdignete glasu, nikoli ne odgovorite nič grdega. Ampak kdaj pa bi vseeno izgubili potrpljenje? Pri kateri številki? Jaz mislim, da pri Lenartu to sploh ni bilo vprašanje. Ne? Mislim, z njim ni bilo treba nikoli izgubiti potrpljenja. Pa hvala za čestitke, pa hvala Lenartu za tako prijazne besede, pa za samo nominacijo. Jaz mislim, da je bilo res veliko veselje, pa v ponos tudi meni delati z njim. Ne samo z njim, ampak z vsemi, mislim, da sem že kar, imam dost kilometrine kot mentor, mislim, da je bil Lenart moj 9. študent doktorski. In vsakič sprot, ko je zaključil, vsakič, ko zaključi, občutim en ogromen ponos, ki se mogoče primerja samo še s tem, ko dobiš otroka. In sicer, ko vidiš, da nekdo zraste do te mere, da je samostojen, da plava v znanstvenem svetu, ne, to je čisto poseben občutek. Ne. Seveda, tudi na začetku, ko vidiš, kako se malo spotika, pa malo čas izgublja motivacijo, pa tako, ne, pa je treba postavljati na noge nazaj. Tudi to je, ne, pa vidiš potem, da zažene, tudi to so fini občutki, ampak se pravim, sam ta prehod, ne, ko pa gre nekdo potem po doktoratu v svet, ne, na našem področju, pač tako, da pa se je verjetno na vseh področjih, da po doktoratu je treba iti v svet. Ne. Ti se pa, ja, po en strani te malo skrbi, ne. Mene skrbi, malo skrbel pa za vsakega posebej, kaj bo, kako se bo jel. Ampak ja, je fajn videti, no, te ljudi, mlade ljudi, da se razvijajo znanstveno, pa tudi sicer osebnostno do te mere, ne, da so sposobni svojih samostojno znanstveno živeti. Hvala. Najlepša hvala vam. Četrti finalist pa je profesor dr. Robert Roškar z Fakultete za farmacijo Univerze v Ljubljani, ki ga je predlagala Žane Temova-Rakuša. Lep pozdrav vsem. Najprej bi se rada zahvalila komisiji, da je prepoznala iskrenost in hvaležnost v moji nominaciji, ter jo uvrstila med najboljših 5. Po več kot 7-letnem sodelovanju s profesor dr. Robertom Roškarjem lahko rečem, da sem zelo vesela, da imam takega mentorja. Izjemnega, vrhunskega mentorja, ki bi lahko bil vzor vsem akademikom in tudi vsakemu izmed nas. Njegovo mentoriranje bi opisala kot seštevek delovnih navad, izjemnega znanja in sposobnosti in čustvene inteligence, ki predstavlja vodenje do najboljših možnih rezultatov v pokratnem odličnem počutju pri delu. Zato si iskreno želim, da bi bil izbran za mentorja leta. Robi, hvala za vse. Še obrazložitev komisije. Profesor dr. Robert Roškar je kot mentor študentki med študijem zaupal, jo podpiral in bi bil njen vzgled v profesionalnem in osebnem življenju. Dragocene so bile povezave z drugimi inštituti, zdravstvenimi ustanovami, farmacevtskimi podjetji in drugimi strokovnjaki. Iz vloge je bilo razvidno, da je mentor s svojim načinom dela ustvaril izjemno delovno okolje, kjer je bil poudarek na razvoju študentke kot znanstvenice, kar je vodilo do njenih izjemnih akademskih uspehov. Profesorja Roškarja danes ni z nami, zato mu bomo iskrene čestitke nekako prenesli preko svetovnega spleta. Gremo pa naprej k mentorici leta 2019. To pa je postala profesorica doktorica Kristina Sepčič z Biotehniške fakultete Univerze v Ljubljani, ki jo je predlagala Anastasija Panovska. Moje ime je Anastasija Panovska in se nahajamo na oddelku za biologijo na Biotehniški fakulteti. Jaz sem sem prišla kot prestrašena tuja študentka, ki je imela srečo spoznati profesorico Kristino Sepčič, ki me je upeljala v raziskovalni svet in od mene naredila uspešno mlado raziskovalko. To je seveda samo eden od razlogov, zakaj je profesorica Kristina mentor leta. Profesorica Kristina je večkratno nominiranka za nagrado mentor leta, bila je nominirana z moje strani, kot tudi strani veliko njenih in drugih doktoratov. Kristina je preprosto en sonček in najbolj priljubljena šefica, ki tako kot njeni predhodniki je ustvarjala fantastično vzdušje v našem laboratoriju. Naučila nas je, da samo kot pravi tim lahko dosežemo velike stvari. To tudi delamo. Dosegli smo veliko raziskovalnih uspehov. Vseeno je pa naš največji uspeh to, da smo prijatelji, ki delajo skupaj in si pomagajo. Mene je vedno podpirala, stala mi je ob strani, veliko krat me je postavljala prednjo tudi takrat, ko ni bilo treba. Odprla mi je pot v
različnih raziskavah, ki mi je pokazala, kako hoditi po tej poti. Smo res fantastičen tim, probleme pa znamo kanalizirati v različnih umetniških prispevkih. Kristina je tako kot moja druga mati, je zelo iskren in skromen človek, kar je lastnost kulinarne uspešnosti. Kristina, hvala ti za vse, ti si definitivno najboljša. Če obrazložitev komisije, letošnja zmagovalka izbora za mentorja leta je profesorica doktorica Kristina Sepčič, ki je bila za to nagrado predlagana že kar 6-krat, kar je velika pohvala njenemu dolgoletnemu izjemnemu mentorskemu delu. Profesorica doktorica Kristina Sepčič daje svojim študentom svobodo, da razvijajo svoje lastne ideje, hkrati pa jih pri raziskovanju vse skozi podpira in jih s svojimi strokovnimi nasveti usmerja v najbolj smiselno in perspektivno smer. Komisijo pa je prepričal predvsem odnos med mentorico in študentko ter globoko spoštovanje med njima. Z načinom dela je mentorica uspela ustvariti produktivno delovno okolje, v katerem se je študentka razvila uspešno in samostojno znanstvenico. Njuno sodelovanje pa je obrodilo več odmevnih dosežkov, za katere sta prijeli več nagrad. Profesorica Sepčič, iskrene čestitke. Najlepša hvala in lep pozdrav vsem. Zelo lepe besede smo slišali. Kaj pa vi pravzaprav mislite, da je vaš največji uspeh? Vaša študentka je rekla to, da ste prijatelji. Tako je. Jaz osebno mislim, da je potovanje bolj pomembno od cilja, ne? In da na tem potovanju, na tem skupnem raziskovalnem delu se opirajo novi horizonti, srečujejo novi ljudje, enostavno skupaj rastemo. Ne? In tako kot se doktorant uči od mentorja, se tudi mentor uči od doktoranta. Mislim, da je najbolj pomembno, da nekak na stran damo svoj ego, da eden drugega kot prvo spoštujemo kot človeka in se naučimo na tem nivoju komunicirati, potem pa mislim, da ni ovir za doseganje tudi kakšnega cilja. Z vas imam še eno vprašanje. Vaša doktorantka je rekla, da ste jih kot druga mama. Jaz kot mama lahko rečem, da si pravzaprav lepšega komplementa ne morete predstavljati. Pravzaprav vzajema vse. Se strinjate? Popolnoma. Popolnoma se strinjam in tako kot starši stremijo, da pač svojega otroka pravilno usmerjajo, vodijo, ga osamosvojijo, da ustvari svoje cilje, tako tudi mentorstvo dojemam kot eno zelo odgovorno funkcijo in doktorant tukaj ni samo sredstvo za dosezanje raziskovalnih rezultatov, ki so zapisani v njegovem programu dela, ampak v prvem redu človek, ne, ki ga je treba voditi do cilja in ga naučiti, kako pač pripotovati tja. Najlepša hvala in iskrene čestitke. Hvala tudi dragi Anastasiji, da mi je predlagala. Hvala vsem mojim bivšim doktorantom, vsakemu posebej za predhodne nominacije in seveda Društvo Mlada akademija, da mi je izkazalo letos to čast. Samo še to bi povedala, da upam, da bom ne samo prva, ampak tudi zadnja mentorica leta, ki je to nagrado prejela online, nekak mentorica spleta, ne? In da boste naslednje leto uživali v tej prireditvi uživo. Hvala lepa vsem iz srca. Imate prav, mislim, da si to pravzaprav želimo vsi. No, zdi se mi, da smo 11. leto podeljevanja nagrade Mentor leta dobili morda nov opis, še en opis za dobrega mentorja. Na spletu jih je največkrat nekako bilo opredeljeno 10. Jaz pa mislim, da je dober mentor študentu, torej tudi kot starši. Strog, zahteven, pa tudi tisti, ki nudi pomoč, oporo in tolažbo. Še enkrat vsem skupaj čestitke. Partner nocojšnje prireditve pa je podjetje Instatekst, ki vsem nominirancem podeljuje 50 tisoč znakov, finalistom podarja 100 tisoč znakov, zmagovalki pa 600 tisoč znakov svoje spletne aplikacije za izboljšanje besedila. Welcome to Instatext, your personal writing assistant. It will help you write better English in no time. Just paste or enter your text into the left field.
and set for improvement. You can revise all improvements with Tracking Changes Toolkit. Or review suggestions with a mouse click. You can hide or show text changes for easier readability. You can even edit the improved text manually. Let's change this word and this one. And let's delete this. Now let's finalize the improvements and copy the new text. All set. InstaText. Write better English. Eto, zdaj smo govorili o dobrih praksah in nekako skozi to povedali, kaj so slabe. Prav lahko se namreč zgodi tudi to, da je odnos med mentorjem in študentom drugačen od tega, o čemer oziroma kakršnega smo opisovali do zdaj, ta večer. In zdaj bomo želeli oziroma skušali odgovoriti na vprašanja, zakaj pride do tega, kaj lahko stori prvi in kaj drugi v tem primeru. Odgovore na ta vprašanja pa nam bodo pomagali iskati gostje okrogle mize. Z nami so profesorica doktorica Aleksandra Kanjo-Mrčela, predstojnica doktorske šole Univerze v Ljubljani, Matejka Hčin iz sektorja za raziskovalne programe, mlade raziskovalce in analize, Agencije za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije, profesor dr. Zoran Ren, prorektor za znanstveno raziskovalno dejavnost Univerze v Mariboru, profesor dr. Štefko Miklavič, prorektor za znanstveno raziskovalno in razvojno delo Univerze na Primorskem, profesor dr. Boris Žemba, nekdanji prodekan za študijske zadeve Mednarodne podiplomske šole Jožefa Štefana in mentor leta 2012, in seveda mentorica leta 2019, profesorica doktorica Kristina Sepčič. Vsem skupaj zdaj še enkrat dober večer. Večer. Dobro. Zdaj, če probamo govorili o težavah, kaj je lahko narobe, kaj lahko gre narobe, iskali rešitve, pa bi vseeno začela pozitivno in bi vas pravzaprav vse za tak hiter krog za ogrevanje vprašala. Kaj tisto, kar vam daje mentorstvo? Pa bi mogoče začela kar s profesorico Kanjo-Mrčela. Ja, veliko lepega je že bilo rečeno. Seveda, to je ena krasna izkušnja, če je dobra izkušnja in večinoma je. Mi se bomo posvečali kasneje nekaterim slabšim vidikom mentoriranja, ampak mentoriranje, skozi mentoriranje raste ta dva. In mentoriranec in mentoriranka in seveda tudi mentorica. Jaz sem se od svojih, tako kot je nagrajenka, čestitam nagrajenki in tudi vsem nominirancem, je lepo v tej družbi biti dobrih mentorjev. Vsi smo mi dobri takrat najboljši, ko imamo najboljše sopotnike. To so pa mentoriranci. Profesor Ren, bi z vami nadaljevala, kaj je tisto pozitivno, kar vi dobite od mentoriranja? Nekaj, kar je nenadomestivo, to je stalna mladost. Zdaj smo v stiku z mladimi, imamo privilegij delati z mladimi, inteligentnimi ljudmi, v bistvu elito naroda, človeštva, če želite tudi. In seveda s tem imamo stalni stik z aktualnimi družbenimi dogajanji. In kot je že bilo prej povedano, kar je mentorica leta že sama nekako nakazala, mi se pri tem tudi dosti naučimo. Če smo le odprte glave, jaz mislim, da je to lastnost vsakega dobrega mentorja, da sprejema drugačnost, da sprejema različnost, da sprejema spremembe in to je vse, česar smo mentori vedno zelo, zelo dosti deležni. Moram reči, da mi je zelo všeč vaš odgovor. Večna mladost. Profesor Miklavič, kaj pa vaše mnenje, kaj vi pravite? Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Jaz se seveda strinjam z vsem tem, kar je bilo še povedano. Bi pa mogoče dodal eno, še en bolj tak egoističen razlog. Zdaj, ko se na svoji profesionalni poti, ko nisi več tako mlad, ne, čeprav smo slišali, da si večno mlad, hočeš, nočeš, dobivaš takšne in drugačne zadolžitve in ponavadi gre to vedno na račun raziskovanja
Jaz mislim, da nas naši študentje tudi silijo k temu, a ne, da se vedno znova vračamo s takšnim entuzijazmom k raziskovanju, ki bi mogoče brez njih v neko rutino zapadlo, če ne mogoče v nekaterih primerih celo zamrlo. A ne. Profesor Žema, veliko smo že slišali, ampak zagotovo lahko še kaj dodate. Kaj je tisto, kaj so tiste pozitivne izkušnje, ki jih vi dobite od mentoriranja? Ja, to je v bistvu težko vprašanje, ampak prvo nekaj drugega pripomnil. Danes je naziv oziroma tema te okrogle mize je v bistvu kaj narediti, ko so problemi. Tle pa slišim same hvale. Tako da to me je malo zbegalo, ampak dober. Jaz imam z mojimi doktoranti odlične izkušnje. Te ti dajo res en tist polet raziskovalni. Je fino, ko prideš v službo, recimo, pa srečaš enega doktoranta, to je sam kot primer. Ura je recimo pol osmah ali pa 7:45. Pa pravim, ti pa da on zgodaj prišel. A ne, prav se sem šel do včeraj tle. Ja, sem rekel, da boš pa kaj spal, ja, je rekel, zdaj grem domov, se umijam, pa pridem nazaj in čez 2 ure bi spet nazaj in zvečer ob 11 sem ga še zmeraj videl. Zdaj, ne moreš zahtevati od mladih ljudi pa od doktorantov, da imajo samo to, da imajo samo raziskovanje pa znanost. Ampak tisto, ki ni resno pri stvari, pa ne more dost naresne. To je pa dejstvo. To so te verjetno vsi strinjajo. Profesorica Sepčič, če ne zamerite, bi vas v tem krogu izpustila, ker in se bomo pravzaprav napotili na pod problemu, na kar je povedal profesor Žemva, da pravzaprav iščemo rešitve za takrat, za primere, ko pride do težav. Mogoče samo na hitro, vi ste vsi odlični mentori, odlične izkušnje imate, ampak ali ste imeli kdaj vsaj malo kakšnih težav in mogoče kakšne so bile te težave, profesor Žemva? Poskušajte poiskati tisto, kar mogoče ni bilo dobro. Lejte, jaz sem osrečo glede tega, ampak zato obstoja recept. Ti ne moreš študenta dobiti kot mladega raziskovalca ali pa študentko, se vse en. Ti moraš imeti že malo izkušen s tem človekom in najboljša pot do tja je, da vsaj kakšno eno ali dvomesečno prakso naredi v skupini ali pa celo tako, da dela diplomo, to je še boljš. Ne? Časek je bil magisterij pa magisterij recimo. Ne? In takrat ga spoznaš, takrat vidiš, koliko je vreden. Sej ti v bistvu mladega študenta zelo hitro spoznaš. Včasih je treba 2 meseca že skoraj preveč. Ne? Zdaj ste že na... Ja, pardon, kar povejte. Kar izvolite še vi, se opravičujem, ker sem vas prekinila. Ne, sej, v bistvu sem povedal, kar sem mislil. Aha, ker v bistvu želela sem povedati, da ste že pokazali eno izmed rešitev, kako pravzaprav na začetku si izbrati en drugega, kako pravzaprav graditi ta odnos, pa bi se še vseeno vrnila k temu, če ste imeli kdaj kakšne težave, profesorica Kanjo Mrčela, ste vi mogoče kdaj imeli kakšne težave, pa tudi, če so bile manjše, ali pa ste mogoče slišali od drugih, kaj so tiste težave, ki se pojavljajo v tem odnosu? Ejte, iz teh dobrih izkušenj smo, lahko izloščiš, da je mentoriranje en izrazito profesionalen odnos, torej tisti, ki so najboljši, so odlični profesionalci, podpirajo človeka na vsakem koraku, skrbijo za razvoj raziskovalno v mednarodne skupnosti, objavljene in tako naprej. Obenem pa je to tudi zelo oseben odnos. Mi smo tukaj uporabljali metafore družinske, druga mater. Zelo človeški odnos. In jaz mislim, da to, iz česa veliko konfliktov izhaja, so čisto človeške stvari, čisto človeške različnosti. In to, kar je kolegica Sepčič, profesorica Sepčič poudarjala, če je človeški odnos utemeljen na tem enostavno spoštovanju en drugega, je marsikaj lažje razrešiti. Po drugi strani, pa institucionalno, zdaj govorim kot predstavnica doktorske šole v Ljubljani, moramo skrbeti za to, da
niso prepuščeni niti študentje, ki včasih nimajo toliko moči kot mentori, pa tudi mentori, da niso prepuščeni v konflikte čisto sami sebe. Torej, bomo govorili o tem, kako se to temu striže, ampak mora obstajati razen te človeškosti zelo jasen sistem pravil, in v katere ljudje vstopajo, ko vstopajo v mentoriranje. Torej, da se malo širše kot na ravni vsakega, ki je po naravi nekako naklonjen temu, da v takih odnosih dobro funkcionira, da se ve, kaj se pričakuje. Verjetno me boste še malo vprašali o detaljih tega. Bom, ampak pravzaprav nikakor ne pridemo do tistih stvari, ki so lahko kdaj problem. Vidite, da imate vsi odlične odnose, profesor, in lahko se mogoče poveste, kje se kdaj pojavljajo problemi, mogoče pri drugih, ne ravno pri vas? Mora biti to lažje. Tudi jaz sam nimam slabe izkušnje, ki bi jo lahko izpostavil, tako kot vsi ostali. Tudi sam se trudim nekako identificirati potencialne sodelavce, doktorante, že zelo zgodaj na začetku njihovega študija in ponudim sodelovanje v svojem laboratoriju, in če začutimo, da lahko skupaj kaj naredimo, jih tudi potem povabim, da začnemo sodelovati. Zdaj, posledica tega je moja odlična izkušnja, ki sem jo imel, ko sem bil res srečen kot mlad študent, mlad znanstvenik, da sem vedno imel odlične mentorje, od njih sem seveda marsikaj se naučil in to poskušam zdaj tudi potem prakticirati. Zdaj, seveda, ko gledam malce pa okoli, ker tudi nekako sem pomagal pri prenovi doktorskega študija na Univerzi v Mariboru, imam velike interese, da seveda uspe naša doktorska šola, tako kot je že zelo dobro uspela kolegom v Ljubljani. Čestitam in dejansko sledimo dobrim vzorom in se tudi zelo trudimo. Seveda pridemo vedno do tega, da moramo pripoznati medsebojno spoštovanje najprej in tudi pripoznati drugačnost med seboj, med vedami, tudi ljudje smo čisto drugačni in posebni. In enkrat, ko to privzamemo navznoter, tudi malce drugače začnemo delovati navzven. Preveč imamo opravka za nekomunikacijo, kjer ljudje ne komunicirajo med seboj in nekaj pričakujejo. In seveda ta pričakovanja, ki jih nekdo ohranja v glavi, brez da bi jih potem ubesedil, se dejansko potem pogosto izkažejo kot neopravičeno. In nekaj, kar je zelo pomembno v delu na doktorskem nivoju, pri doktorskem študiju, je stalna medsebojna komunikacija. Tako strokovna, kot tudi bi temu rekli tista osebnostna, ker to vse prispeva k samodejnemu reševanju konfliktov, seveda če pa komunikacija ni, potem pa zelo pogosto pridemo do teh konfliktov in tedaj, kot je že dejansko bilo omenjeno, moramo imeti neke mehanizme, da jih dejansko razrešujemo. In eno teh mehanizmov, ki smo ga pred časom uvedli, uspešno že tudi na vseh univerzah, koliko vidim, je vodja študijskega programa, ki je akademik, ki je tisti prvi medijator, ne, ki poseže vmes med recimo porušene odnose in poskuša to brez nekih pretiranih proceduralnih zadev tudi potem razreševati. Sedaj smo nekako našteli že, kaj je tisto, kar je tak predpogoj, da pravzaprav do težav ne prihaja, se pravi komunikacija, da se prej dobro spoznata mentor in študent. Profesor Miklavič, lahko še vi kaj dodate, kar je tisto, kar je tisti začetek, recimo predpogoj, kar je tisto, kar morate oba narediti za to, da bo njun odnos kar se da dober? Jaz mislim, da glavni razlog, da tukaj kolegi, ki razpravljajo skupaj z mano, vključno z mano, nismo imeli nobenih takšnih bistvenih problemov, je ravno ta, da smo sledili na svetu kolega Žemva, da se z doktorandom spoznaš že toliko prej, ne? Ker razni manjši nesporazumi se lahko rešijo, ukolikor so neki medčloveški odnosi na neki lepi, se odvijajo na nek lep način, se lahko rešijo na tak način, da se drugi dan sploh se jih ne spominjamo več, ne? Ukolikor pa ta povsem medčloveška komunikacija ne poteka tako, kot bi morala, pa ta lahko taki majhni problemi prerasejo v zelo velik problem, ki ga je potem potrebno reševati tudi na kakšen tak bolj formalen način, ne? Kar je že
kolega Ren omenil, a ne, preko koordinatorja študijskih programov in tako naprej. Ne? Profesorica Sepčič, kaj je tisti vaš prvi korak, kako začnete graditi odnos med svojim študentom? Kako začnete? Vami? Mislim, da ga ni čez odkrito komunikacijo, čez iskren pogovor. In tudi, če pride do kakšnih nerazumevanj ali pa pač različnih projekcij v glavi enega ali pa drugega glede pričakovanj druge strani, ne, mislim, da je zelo pomembno, da se stvari povejo na miren način, ampak z konkretno predstavitvijo dejstev, ravno tako tudi ponujenimi možnimi rešitvami, ne. Zdaj, tudi to morda včasih koga zmoti ne toliko vsebina, ampak način, na katerega je določena stvar oziroma določena zadeva povedana in to lahko tudi izzove negativna čustva, torej poskušati obvladati čustva, se sinhronizirati, ne, z osebo, s katero se pogovarjaš in kot sem že prej omenila, približati se mu kot človek. Ne. Zdaj, če so ti konflikti neprimerljivi, pa tudi kot so moji predhodniki omenili, seveda podpiram kakršnokoli medijacijo na inštitucijski ravni, ne, ki more potem zaobjeti oba. Najhuje je, če se te stvari poskušajo reševati recimo samo enostransko ali pa za hrbtom drugega, ne glede na to, ali je to mentor ali doktorant. Gospa Hčin, imate še vi mogoče kakšen nasvet, kako se pravzaprav naj mentor in študent na začetku spoznata, prepoznata, zato da boste uspešno delovala. Ja, dober večer vsem. Jaz pri mladi skrbim za mlade raziskovalce na javni agenciji za raziskovalno dejavnost. In tukaj se pač srečujemo tako s pozitivnimi rezultati, kot seveda včasih tudi slabšimi rezultati, ko pride do konfliktov. Tako kot so mentori rekli, ne, vsekakor je zelo dobro, če so skupaj pri izdelavi doktorske pri magistrski nalogi, ker tam v bistvu mentor že spozna malček, je že raziskovanja tudi pri magistrski nalogi in je potem to tudi ena dobra pot za sodelovanje, za dobro sodelovanje za vnaprej. Tako da to, da se poznajo, to je izredno, izredno dobro, je tudi pač odprta komunikacija, tako kot je mentorca Leta že izpostavila, ker velikokrat vidimo pri nas, da pride do konflikta zaradi tega, ker pač mladi raziskovalci ima drugačna pričakovanja, mentor ima pa drugačna pričakovanja. Ne veste pa, kakšna pričakovanja ima kdo od njiju. Ne? Tako da to je eden izmed glavnih zadev in seveda pač mentor more pač imeti na razporago dovolj časa, da lahko dela tudi z mladim raziskovalcem oziroma z doktorskim študentom. Če sem zdaj nekako vse prav razumela, bi lahko razbrala, da so fakultete nekako prednosti, ker študenta poznajo že dlje časa. Fino je, če se čim dlje časa poznata. Po drugi strani pa ste že nakazali tudi nekatere rešitve. In zdaj bi rekla, številke so take, recimo vsako leto je med 170 in 230 novih mladih raziskovalcev in trenutno se šola 800 mladih raziskovalcev, samo mladih raziskovalcev. Zdaj v 800 mentorjev, 800 mentorirancev in tukaj kdaj se pojavijo težave. Recimo, mentor nima časa, študent misli, da dela preveč za njega, se počuti izkoriščenega. Zdaj me pa zanima, kako pravzaprav to reševati. Profesor Žemva, kako rešiti nek spor, neko nezadovoljstvo? Jaz mislim, da do spora sploh ne sme priti. Jaz nisem pristaš administrativnih pristopov. Meni tudi to medijacija ni preveč všeč. Te stvari se morajo kar sproti rešiti. Študent in mentor sta v istem čovnu in pričakuje se že od začetka, da oba veslata v isto smer. Tako da jaz tega problema pravzaprav res ne vidim. Ne? Pa še nekaj, kar se mi zdi zelo pomemben. Mentor mora pustiti študentu popolno svobodo. Jaz sem se tako navadil zunaj. Jaz sem šel recimo k mojemu profesorju, ker sem bil na postdoku v Berkeleyju
In sem rekel, tole bi pa tako pa tako naredil. In rekel, Boris, ti kar nared. Ampak čez 3 tedne sem pa prišel k njemu ali pa 14 dni, pa sem rekel, to ne gre. Ja, je rekel se, jaz sem vedel, da ne bo šlo, ampak sem hotel, da sam do tega priješ. To je en način pristopa. Zdaj, svoboda mora biti popolna. Jaz sem z mojimi doktorandi mu ta sistem, da če je nekdo hotel nekaj drugega delati, ker sem mu jaz predlagal, ni bil noben problem. Če sem bil jaz toliko pred njim, da sem mu lahko razložil, zakaj stvari ne bojo delovale, zakaj to pa to ne bo šlo. Ne da ga prisilaš s tem z pozicije moči, ker si pač par štenk višji, ampak z razlago, s tem, da on to sprejme. Če mu pa to ne moreš jasno razložiti, da vidi, zakaj si ti proti temu, pa je pa najboljš, da ga pustiš, da naredi, pa da sam pride do tega. In tega se ogromno naučijo in čist drugač gledajo na to. Ni zato, ker je men to tako rekel, ampak je zato, ker res drugač ne gre. Ne? To je moj pogled. Tako da te stvari se vse dajo in seveda komunikacija je pa ena osnovnih zadev. Ne? In profesor Ren? Za študenta moraš imeti zmeraj čas. Profesor Ren? Vi pa pravzaprav, profesor Žemova pravi, vedno se da dogovoriti, ampak včasih pa res pride do težav, ko se dva ne znate in vi imate to nekako sistemsko urejeno. Kako se pri vas rešujejo te težave? Ja, najprej bom samo nadaljeval to, kar je profesor Žemva že izpostavil, tudi jaz si želim, da bi vsi mentori bili takšni in da bi vsi kandidati bili takšni. Seveda na velikih organizacijah, kot pa je recimo Univerza v Ljubljani pa Univerza v Mariboru, pa vendarle moramo prevzeti tudi institucionalno odgovornost do organiziranega doktorskega študija, kar pomeni, da tudi institucija kot takšna mora reagirati na morebitne anomalije. Seveda si jih ne želimo, ampak ko pa nastopijo, pa je treba na to na primer način nastopiti. In seveda, kot sem že prej omenil, mi smo že pred časom uvedli institut vodja študijskih programov, nekje jih imenujejo koordinatorje, ki so načeloma spoštovani člani naše akademske družbe, ki so dejansko zmožni posredovati, če pride do takšnih, bitim rekli, konfliktov, zelo pogosti zagotovo niso, ampak že takšen vodja študijskega programa z, bitim rekli, svojim načinom delovanja postavlja neke standarde na tem nivoju. Kot institucija se mi moramo tudi zavedati, da smo dolžni naše mentorje stalno izobraževati. Tako kot rastejo dejansko doktorski študenti tokom svojih raziskav, tako morajo tudi mentorji rasti. Ne nazadnje, mi stalno obnavljamo naše kadre, imamo seveda nove in nove akademske zaposlene, ki pridejo v našo sredino z takšnimi in drugačnimi izkušnjami. Niso vse dobre izkušnje. In seveda, skupaj se moramo truditi, da v okviru organiziranih izobraževanj dobre prakse prenašamo potem tudi na mlajše mentorje, še posebej na mlajše mentorje. Profesorica Kanjo Mrčela, tudi vi imate en način, kako se pravzaprav lahko nekako sistemsko rešuje te težave. Ja, en del težav, veste, niti ni čisto osebna narava. Jaz se strinjam, da so pričakovanja študentov nekaj, kar je danes bistveno drugačno, kot je bilo recimo v času, ko sem jaz doktorirala. Torej, študentov je bistveno, bistveno več na takih velikih inštitucijah, kot pravi kolega, kot sta naše dve univerze. In ti študentje ne samo, da so številčno, da jih je več, ampak so zelo, zelo različne. Torej, ne gre več samo za nadomeščanje nas, torej ne gre več za samo mlajše kolege, ki so ti zelo podobne, ampak gre za ljudi, ki so iz drugih držav, torej internacionalizacija je ena stvar, imajo svoja pričakovanja, iz drugih področji, iz poslovnih, iz civilne družbe, torej pridejo uporabljati znanja za ena druga namena, ne samo za to, kar smo bili vajeni. In tukaj so zdaj pa možne take sistemsko pogojene, ne bom rekla konflikti, ampak nesporazume.
In v tem primeru moramo nekako nekaj, kar je mogoče prej bilo bistveno bolj samoumevno, kar se je vedlo, ker je šlo za kulturo univerze kot ene inštitucije ali te raziskovalne sfere kot enega zelo jasnega vsem nam prostora, zdaj pa moramo mečkan urediti stvari sistemsko. In mi to delamo na Univerze v Ljubljani skozi doktorsko šolo, skozi nekaj, kar se grdo imenuje pravilnik doktorskega študija, ampak pravzaprav gre v teh pravilih samo za to, da se med sebojno slišimo, da se pogovorimo. In jaz že, odkar sem predstojnica, se skozi pogovarjam o pravilniku. In tako, kot je danes lepo bilo rečeno, gre za proces, ne za cilj. Jaz bi rada, da je teh pravil čim manj, ampak da so nam vsem nekako postanejo samoumevna. Eno stvar, zelo konkretno, katero ste omenili, in jaz se popolnoma strinjam z profesorjem Žemovom, mentor mora imeti čas za mentoriranca. Nekateri pa se ne znajo omejevati, pa se hoče vzeti preveč mentorirancev. In tukaj je eno zelo enostavno pravilo. Ne moreš biti zelo bolj pameten, kot da mentoriraš in nimaš toliko časa, kot da mentoriraš recimo do 6 mentorirancev. In takšna življenjska pravila smo se nekako zadali in tudi to, kar je tudi že bilo omenjeno, da v primeru pa da pride do nesoglasja, do konflikta, do različnih mnenj, do tega, da ne morete več biti sopotnika, da so različne instance. Torej prvo koordinator je tam, kjer so se zelo blizu in ker vejo, zakaj se gre. Pol pa enostavno po stopnicah naprej do predstojnice doktorske šole, ki spet vsi mi delujemo na to, tem, da se pogovarjamo. Torej, da to, kar smo se zmenili, tudi nekako drži in da probamo najdeti način. V najhujšem primeru se zgodi tudi to, da se najde novi mentor. Zdaj sem prav zdaj v enem takem procesu, ko ni bilo druge, kot da enostavno se konflikt, ki je nastal, razreši na ta način, da se poišče mentor, s katerim se kandidat boljše razume. Profesor Miklavič, vi imate pa še eno rešitev. Se slišimo? Ja, ja. Vaša rešitev pa je, da bi lahko imel študent celo 2 mentorja. Mogoče bi se na začetku jaz samo še malček na doktor Žemva navezal. Namreč ta sistem, da se na napakah učimo, se strinjam, je najbolj učinkovit, ampak se ga vedno ne da uporabljati in se ga ne da uporabljati vedno tudi v primeru mladih raziskovalcev, enostavno zaradi razloga, ker so časovne omejitve, ne? Ker so določeni časovni roki, v katerih mora mladi raziskovalec doktorirati. Zdaj, če je napaka take sorte, da se na njej učimo en teden, seveda se to da, so pa tudi napake, na katerih se učimo lahko daljše časovno obdobje, pa potem je potrebno te zadeve malček drugače reševati. No, tista rešitev, še ena, s katero sem bil izzvana, ne, je pa ta, da ni nujno, da je mentor mladega raziskovalca tudi njegov mentor pri pripravi in izdelavi doktorske dizertacije. Ne? In je, ukolikor pride do takih težav, pač, da je potrebno, da so potrebni malček bolj radikalni posegi v samo mentoriranje, je bistveno elegantneje dodati mentorja za izdelavo doktorske, pripravo in izdelavo doktorske dizertacije, kot pa zamenjati mentorja mladega raziskovalca. Ne? In včasih je ta varianta sprejemljiva in tudi prinese rezultate, včasih pa verjetno tudi si mislim, da je potrebno tudi kakšne bolj drastične ukrepe. Jaz, pri nas tega še ni bilo, no, ampak... Profesorica Sepčič, če pa se za trenutek sama postavim v vlogo, v kožo mladega raziskovalca, v študenta, doktorskega študenta, moram reči, da če bi bila nezadovoljna z mentorjem, bi me bilo pravzaprav strah to povedati. Zelo težko bi našla način, kako lahko nekomu, veliko starejšemu, bolj izkušenemu od mene, to povem, kako naj pravzaprav pristopim k temu problemu. Lahko samo ponovim tisto, kar sem že povedala. Ne? Mentor ne sme predstavljati eno nedostopno avtoriteto. Ne?
zaprtimi vrati študentu, se močno strinjam z profesor Žembo, ko je povedal, da mentor absolutno vedno mora imeti čas za svojega doktoranta, da ga mora poslušati, da se morajo čim več pogovarjati. Ne vem, kaj bi več na to temo povedala, ker je dejansko lahko povem, da nisem imela takih izkušenj, ne? In mislim, da v vsakem primeru pogovor je nujno potreben. Gospa Hčin, vas pa bi vprašala, nekaj problemov na leto vseeno pride do vas. Kako jih potem vi rešujete na Agenciji za raziskovalno dejavnost? Ni jih veliko, mogoče za začetek poveste, koliko je takih primerov, koliko jih pride do vas na leto? Na leto pride tako, bom rekla, tam od 2 do 3 primere. Zdaj ene lahko uspešno rešimo, rešimo jih na ta način, da skušamo mlademu raziskovalcu pomagati, mu povedati, ga tudi usmerimo na strokovne službe pri izvajalcu usposabljanja, tudi ga napotimo na pogovor z mentorjem. Če želi, seveda upoštevamo njegovo voljo, se tudi mi pogovorimo z mentorjem, da vidimo tudi, kaj je v bistvu dejansko problem, ker vsekakor je treba slišati obe strani, ne? Ne moramo samo eno. Tako da včasih pride do uspešnega sodelovanja naprej, včasih pride do zamenjave mentorja, včasih pa je pač volja taka in okoliščine take, da pride do prekinitve usposabljanja zaradi nemogočega konflikta, ki ga ni možno rešiti. Ne s pomočjo nas, kot tudi ne s pomočjo strokovne službe pri izvajalcu usposabljanja. Tako da nekako vidimo, da včasih je pogovor tista zadeva, ki reši. Tudi v konfliktih, ko zadeva pride že preko vseh meja, ko želita že oba prekiniti, ne, potem na podlagi pogovora z nami, a pa na podlagi pogovora s strokovno službo, se odločita za sodelovanje naprej in imamo primere, ko je prišlo do uspešnega zaključka doktorata in potem tudi sodelujeta zdaj še naprej po usposabljanju. Ne? Tako da vmes je bilo pa zelo vroče, prekinitev, jaz njemu ne moram več delati in tako naprej, ampak ja, zadeva se je rešila, včasih pa zadeve seveda ne pridajo do rešitve. Veliko krat pride do konflikta tudi glede same teme raziskovanja. Profesor Žemba je rekel, da pač ne, mladi raziskovalci raziskuje tisto, kar pač želi, ne. Ja, pač včasih je potem tako, da primankovanje časa, pa mentor meni, da to ni pametno in tako naprej. Tako da včasih pride samo do nerazumevanja drugega, tako da včasih se uspešno reši, včasih pač žal ne, no. Tako da nismo zadovoljni, ki pride do teh težav, ampak tako je življenje, ne? Tako da jih je pa zelo malo, moram priznati. Zdaj nekako smo izpostavljali, kaj je, če je študent nezadovoljen z mentorjem. Je vse skupaj drugače, če je mentor nezadovoljen s študentom, svojim mentorantom, ali ker mora biti premalo dela, ker je včasih zelo težko dokazati, ker imata različna pričakovanja. Se v tem primeru stvari rešujejo drugače ali imate ta mehanizem reševanja enak? Ne, zdaj, če mentor sodi, da mladi raziskovalec ni tako uspešen, kot bi moral biti, predlagamo, da se pogovorita, da naredita plane, da vidita v bistvu ali eno obdobje poskusta, ali zadeva gre ali ne, tako da se mogoče bolj natančno spremlja. Ne? Včasih mi kot strokovna služba včasih ugotavljamo, da pač mentor v vsem tem svojem raziskovalnem delu, ki pač ga opravlja, mora pač oddajati prijave za projekte, tako pri nas, kakor v tujini in tako naprej, mu včasih primankuje časa za mladega raziskovalca. In potem seveda pride čas, ko mora mladi raziskovalec prijaviti temo doktorske disertacije in se ugotovi, da pač ne more, ker pač nima
in tako naprej, potem je pa vroča kri, joj, kaj si pa do zdaj delal, ne? Tako da v tem pogledu je mogoče fajn, če se vidi, če je mladi raziskovalec samo inicijativa, ni da pač sam veliko naredi, potem ni treba, da mentor je z roko nad njemu. Včasih pa so mladi raziskovalci tudi taki, ki mogoče rabi malo spodbude od mentorja, da ga premakne iz ene točke v drugo točko. Ne? In potem recimo mladi raziskovalec potem spet lepo gre s svojim tokom naprej. Ne? Včasih pride do kakšne take luknje, ker ne zna več ven, tako rekoč. Tako da tukaj je seveda fajn, da pač mentor da ene oporne točke, lej, v tem času naredi to, v tem času to, v tem to in potem pač vidite, če gre, gre, pač greste naprej, če vidite, da zadeva ne gre, pač je seveda najbolj smiselno, da se pač usposabljanje ali v bistvu prekine, ali če je možnost, da se da drugemu mentorju, če se ugotovi, da je to samo nezmožnost dela drugi z drugim, ali da je to konfliktne narave, če pa se ugotovi, da pač mladi raziskovalec žal tega ni sposoben speljati, se pač zadeva pač prekine. Ampak tukaj potem ni več konflikt, ampak je pač ugotovitev, da pač doktorski študij ni za konkretnega mladega raziskovalca. Profesorica Kanjo Mrčela, kakšne mehanizme pravzaprav imajo mentori za to, da lahko spodbujajo ali morda celo nadzorujejo delo doktoranda? Imajo, veste, to je, odgovarjam tudi na vaše prvo vprašanje, to je položaj, kjer gre za dve osebe različne moči. Jaz mislim, da mentori imamo bistveno več moči in vzvodov, da če hočete usmerjati tudi mentoriranca, ki mogoče počasneje ali ne tako intenzivno dela, kot bi se vi mislili, da je dobro. In to je dobro za njega ali za njo. Ni pa zelo prijetno. Jaz mislim, ena težava, katero jaz opozujem pri mentorjih, ki imajo težave, je to, da se teh mehanizmov ne poslužujejo za dosti pogosto in za dosti dobro. Težko je, neprijetno je povedati človeku, da ne dela dobro. In to, mislim, to je ena slabša plat tega lepega mentorskega odnosa. Torej, ti moraš, tako kot pri starševstvu, najlepše je, ko je vse lepo in v vsakem partnerskem odnosu. Ko pa se zadeve ne grejo po začrtani poti, bolj je enostavno potrebno včasih biti malo bolj strog, malo bolj jasno povedati in to druga stran ne sliši lepo. Ljudje to jemljamo, mislim, osebno, a ne? In tukaj je treba biti zelo jasen, zelo resen in povedati stvari, pravim, katere ni lepo slišati, ampak to je tudi odgovornost mentoriranja. In zdaj, tukaj pa ne rabimo pravzaprav več mehanizmov. Tukaj jaz mislim, da so institucije naredile. Mi zdaj imamo bistveno bolj kot spet v času mojega doktorskega študija, jasne roke, jasna poročila, jasno strukturirano situacijo in če se mentor tega ne poslužuje, to je slabo mentoriranje in če ne pove takrat, ko je potrebno, jaz moram reči, da mislim, da to ni dobro. Ti moraš dati svojo oceno o tem, kako ti misliš, zato so te postavili za mentorja. Kaj ti misliš? Seveda to, da se razumemo, jaz se strinjam z profesorjem Žembo, jaz ne mislim, da je potrebno omejevati raziskovalno svobodo. Ampak to, da delaš človekom, ki celo ni nujno, da je mlajši od tebe politik, ampak je mlajši po raziskovalne pote, ti mu moraš dajati na sveta in ga usmerjati, kot ti najboljše znaš. Zdaj, odločitev je vedno njegova ali njena. Torej, doktorat ne piše mentorica, doktorat piše doktorantka, ampak je tvoja odgovornost, da v najboljši veri in profesionalno opraviš to, kar je tvoja dolžnost. To pa je, da poveš vse, kaj veš in svetuješ tako, kot ti misliš, da je najboljše in poveš tudi, ko misliš, da doktorant ne dela v smeri, katero ti ocenjuješ, da je najboljša. Profesor Miklavič, lahko mogoče kaj dodate? Je kako drugače reševati spor, če je nezadovoljen mentor? Ne, jaz mislim, da
kot je bilo danes že toliko krat ugotovljeno, je najbolj pravilna in najbolj učinkovita pot, da se to reši skozi pogovor. Ne? Nažalost, pri takšnem številu mentorjev in mladih raziskovalcev, kot jih imamo tukaj verjetno, ni za pričakovati, da bo to vedno se izšlo. Ne? Takrat pa mislim, da so bili že povedani, kakšni so postopki. Mogoče je razlika samo v tem, a ne, da je mentorju vseeno laže povedati študentu, da ne dela tako, kot mentor pričakuje. Čeprav se strinjam, je tudi to težko. Ne. Lažje je študenta pohvaliti in mu povedati, da je na pravi poti in da si z njim zadovoljen, kot mu povedati, da si z njim nezadovoljen. Ne. Ampak vseeno, ne, študenti, kot je prej moderatorica že izpostavila, verjetno vsaj nekateri, ne, če, sploh če ta odnos mentor-študent ni, je, če je preveč formaliziran, dajmo temu tako reči, imajo verjetno strah oziroma neke predsotke pristopiti do mentorja in mu povedati, poslušte, jaz pa s tem pa tem pa tem nisem zadovoljen in bi rad, da se tukaj zadeve spremenilo. Ste vi ste bili že večkrat mentor, pa se vašo delo razlikuje. Ste bili prvič recimo drugačen, ste drugače mentorirali kot recimo potem čez nekaj let pozneje? Tako bom rekel, v grobem ne, se pravi, uporabljam nekako iste pristope, ampak se pa seveda tudi jaz kot mentor učim in poskušam izboljševati odnos in pristop dela z mladim raziskovalcem oziroma doktorskim študentom. Mislim, da pa neko jedro dela ostaja pri meni isto. Sicer pa nisem tukaj takšen dolgoprogaš, kot so verjetno kateri izmed mojih sogovornikov. Jaz sem do zdaj mentoriral 3 mlade raziskovalce, pa še enega doktorskega študenta, ki ni bil mladi raziskovalec. Ne? Tako da mogoče na to vprašanje lahko kdo odgovori, ki je imel daljši, ki ima daljši staž, kar se tega tiče. Profesor Žemova, ste vi spremenili skozi leta in z izkušnjami od enega do drugega študenta vaš način mentoriranja? V bistvu ne. Jaz sem bil vaš čas nekako v tisto malo bolj relaksirano, svobodno povezavo. Ne? In če se usedeta v čovn, sta zmenjena, v kjero smer bo ta veslala. Sem pa mal mladega raziskovalca, ki sem mu dal, tudi za moje primere, nekaj težek problem. In čez en čas ga vidim, da malo v drugo smer leze. Sem rekel, dober, a nismo mi da zmenjena, da bova tole probala pregrizniti, ker to bi bil nekako tako imenovan breakthrough, ne? Ja, je rekel, jaz moram poskrbeti, da bomo, kom pride moj čas, za dost člankov. Sem rekel, to je pa moj problem, to je pa čist moj problem. Če v 40 delo je to moj problem, moram jaz poskrbeti, da šmo takrat dost. Če pa vmes delala kaj tacga, ki je bolj zahtevan, kjer lahko tudi pol leta na rezultatov. Če pa bojo pa taki rezultati, da se 10 tistih navadnih člankov skrije. Ne? Pa je pol dojel to, pa sva šla lepo naprej. Ne? Tako da jaz kaj dost nisem menil in mene so študentje sami med potjo malo učili. Če vidiš nekoga, da ga znanost ne zanima, mu je treba to čim prej povedati. Če veš, da pridno dela, mu je treba jasno povedati, da tle na vceku ali kje drugje, ker ga ti priporočil, ni možnosti. Ne? Nej tole konča in gotovo. In ne samo eno študentko, ki ni bila za znanost. Absolutno ne. Je pa za inšpektorca v šolstvu. Tam je pa idealna. Tako da ni vsak za vse, ne? Ne, drži. Je Stefano, starejši raziskovalc, fino rekel, ko smo debatirali o tem, kako je zdaj s tem, pa mora vsak doktorirati. Je rekel, kje piše, da vsak, ki začne doktorski študij, mora doktorirati. Mi smo to zdaj zbanalizirali do tega, da vsak, ki začne doktorat delati, mora končati. Pa če je do tega prišlo, zdaj je ta doktorat nekaj drugega, ki je bil pred 30-40 leti. Ne? Tako da... Profesorica, prosim?
Se upravičujem, sem vas prekinila. Ne vem, sem občutek, da ste mi besedo vzeli. Ja, se upravičujem. Vam kar dovolim, da dokončate, se upravičujem. Ne, sej, v glavnem tisto bistvo sem povedal. No. Profesorica Sepčič, kako pa vi gledate to, kako ste recimo mentorirali na začetku in potem in ali bi vam recimo pri tem koristila kakšna delavnica, kakšno izobraževanje, od koga ste pravzaprav dobili vse te napotke, kako biti mentor? Ja, kako biti mentor, sem seveda dobila najboljše osebnostne napotke od mojih dveh mentorjev, profesorja Toma Turka in profesorja Petra Mačka, ki sta res vedno imela izjemno človeški odnos do mene. Tom se je vedno znal pohecati, ko je bil kakšen raziskovalni neuspeh, dedramatizirati situacijo. Profesor Maček je pa znam po svoji izjavi, ki me je vedno potolažila, vsi ljudje vemo vse, ne sekiraj se. Tako da pač, ko začneš dojemati svet, da si samo del enega mozaika, ti je malo lažje. Zdaj, jaz kot mladi mentor sem imela to srečo, da sem reflektirala tisto, kar sta moja dva mentorja meni dala, ne? Moji prvi doktorantki, recimo Kati, moram pa reči, da sem takrat bistveno več bila v laboratoriju. Ne? Smo se skupaj učile, rasle, kontakte ustvarjale, učile se novih tehnik skupaj. Danes z mojo trenutno doktorantko Anastasijo delam nekoliko drugače, ker sem bolj od strani, ne? In v bistvu njena pot je nekak tlakovana z mojimi izkušnjami. In če se navežem na profesorja Žembo, ki je rekel, da moramo skupaj veslati v čovnu, se popolnoma strinjam, veslati v isto smer, ampak samo čovna sta se zamenjala, veste. Recimo s prvo doktorantko sva bila skupaj v enem raftu, ki se je spuščal po brzicah Soče, z Anastasijo zdaj sva pa na enem kruzerju lepo in mirno plujeva po Mediteranu. Tako jaz to vidim. Čovn pa vsekakor mora iti v isto smer. Profesorica Kanjo Marčela, odkud ste vi dobili te, lahko rečem, veščine ali pa znanje, kako biti dobra mentorica in ali bi vam koristilo kakšno izobraževanje, kakšna delavnica? Jaz sem najboljša mentorica, odkar organiziram delavnice za mentorje kot predstojnica doktorske šole. Mal se hecam, ampak to delamo na doktorske šole Univerze v Ljubljani, trudimo se, to ni obvezno izobraževanje mentorja, ampak jaz verjamem v izobraževanje. Jaz mislim, da vsak, ki dobi informacijo od drugih, ki delajo dobro, to, kar delate tudi vi, mlada akademija, da lahko se naučiš. Učiš se pa tudi sam, seveda. Moj mentor je mene naučil delati svobodno. Torej, to je generacija mentorjev, jaz mislim, ki so nam dali veliko svobode in ni bilo meja. Verjetno ni bilo takih zelo togih, bi rekla, finančnih. Jaz sem prva generacija mladih raziskovalcev. Takrat se je zdelo mogoče, da ni tako nujno potrebno, ne časovno, ne finančno imeti umetve in je taka sproščena mentoriranja so bila fajn. Torej, jaz sem mojega mentorja imam v zelo lepem spomenu. Skozi čas pa, tako kot pravi profesorica Sepčič, mislim, da sem boljša samo v tem, kar se izboljšuje okoliščine, kar jaz pridobivam. Ne na znanju, ampak enostavno jaz sem bolj upeta v svetovni krog ljudi, katere pol samoumevno ponudim tudi mojim mentorirancem. Jaz imam dostop do revij, vem, kako se temu streže boljše, kot sem vedela takrat, ko sem prvič mentorirala. Ampak mislim, da to, jaz zelo rada delam z ljudmi in mislim, da je to, jaz nisem med nominiranci, tako da ni nujno, da sem jaz zelo dobra mentorica, ampak mislim, da je, če rad komuniciraš z ljudmi, če rad delaš v temu, bolj pa mislim, da se nekako imaš ena lastnost, katero so dobre za dobrega mentorja. In to, kar je danes bilo omenjeno, danes se dela veliko več. Mi smo spremenili tudi ideologijo tega, koliko mentorjev je dobro imeti. Danes mislim, da se bistveno bolj dela v temeh. Tudi na mojem področju, kjer smo bili lovnerje, zelo družboslovno, humanistično področje, to si bral svoje knjige in si sam deloval.
Tega ni več. Torej, več mentorstv, katera ta inštitut večjih mentorjev ima praktično dobra posledica v primeru težav, pa tudi mislim, da prispeva k boljšim rezultatom. Te raziskovalne teme, ki pravzaprav so teme mentorjev. Nismo samo mi mentorji, ki mentoriramo, ampak tudi naše kolege in kolegice v raziskovalnih okoljih. In mislim, da je to dobro. Gospa Hčin, kako pa na agenciji gledate na to, se na vas obračajo mentori za željo po kakšni pomoči, da jih vsaj na začetku recimo lahko vajate, razmišljate o tem, da bi to organizirali in mogoče za koga, za vse, za tiste, ki so zainteresirani? Mi smo razmišljali o teh raznih seminarjih, smo stalno v kontaktih z doktorsko šolo Univerze v Ljubljani. Moram priznati, da zelo dobro sodelujemo, se tudi udeležujemo delavnic, ki jih pač imajo za mentorje in za doktorske študente. Tako da skušamo jim iti naproti, tudi povedati, kakšnimi problemi se mi srečujemo. Tako da tukaj vidimo v bistvu zelo dobro obliko sodelovanja. Seveda te seminarji ne bi smeli biti obvezni. Ne? To je naše mnenje. Tako da nekaj smo že pred leti izkušali to oblikovati v okviru dnevov RRS-ja, pa nam nekako ni uspelo, da bi to pripravili. Vsekakor pa podpiramo doktorsko šolo Univerze v Ljubljani, ki te delavnice nekako organizira. Če kdo karkoli pač popraša od mentorjev k nam, mu seveda svetujemo in tako naprej. Seveda bi pa zato rabili tudi pač strokovnjake za področje psihologije in komuniciranja in reševanja konfliktov, ki bi pač to lahko bolj plastično in strokovno pač predstavili. Tako da ja, vsekakor bi bilo to dobrodošlo, predvsem za mlade mentorje, ki so pač nekak po naših izkušnjah pripravljeni si pridobiti sledeča znanja, ne? Ja, danes smo podelili nagrado Mentor leta, profesorica Sepčič. Povedali ste, da ste se pravzaprav vi veliko naučili od svojega mentorja in želela sem vas za konec vprašati, ali se ga spomnite. Pa vidim, da je pa to pravzaprav za vse vprašanje in vsi mi boste odgovorili, da seveda. Mislim, da je bil od vseh vaš mentor tisti, ki vam je zelo veliko dal. Absolutno, absolutno. Oba moja mentorja in definitivno ni besed, s katerimi bi pač izrazila svojo hvaležnost, da sta me pomagala oblikovati ne samo kot raziskovalko, ampak predvsem kot osebo z svojim odnosom. Jaz bi se zdaj vsem najlepše zahvalila za te vaše misli. Zdi se mi, da imate pravzaprav vsi mentorstvo v krvi. Želim vam še veliko uspehov. Zdaj, za konec, pa bi vse nagrajence, ki so še z nami, prosila, da si dajo na mizo ali pa nekam poleg sebe kipec in da vsi, ki so ta trenutek z nami, prižgejo kamere za tako skupinsko sliko prve podelitve nagrade Mentor leta na spletu. Da se nekako vsi pokažemo in vidimo, kdo smo tisti, ki smo se danes to dobro uro oziroma uro in pol družili. Nekaj slik se je že pojavilo, prosim, še vse ostale, ki se še malo skrivate, če prižgete svoje kamere. Bili smo v veliko širši družbi, kot sem predvidevala. Veseli me, da vidim toliko nasmejanih obrazov. Še malo počakamo. Odlično. Aha. Veseli me, da smo nekako to prireditev speljali tudi na ta način.
kot je ena od sogovornic rekla, upam, da je to zadnji način, ko smo se videli tako, da se prihodnje leto srečamo v večjem številu nekje v živo. Najlepša hvala vsem, vsem skupaj, ki vas sedaj vidim. Želim veliko uspehov na vaši, v vaši poklicni poti in veselim se, da bomo o vseh teh uspehih vas vseh skupaj tudi slišali. Hvala lepa in nasvidenje. Nasvidenje. Nasvidenje.